magari, non si è neanche. Si vuole che questo posto che mi ha chiamato dovevo venire. Diciamo che lui è stringe troppo, che co? Sali, sali un po'. Sta veloce. Sali ancora, sali ancora. Uroš Krun, pa kar obdelava obe zadnji dve tekmi, ki sta bili tukaj v Italiji. V Italiji dve zmagi, včeraj malce lažji nasprotnik, danes malce težja, vseeno zmaga zdaj potem. Ja, včeraj je bila mogoče malce lažji tekma, ampak jaz mislim, da smo jo oddelali tako, ko je treba. Tudi danes mogoče malce težji nasprotnik. Glejte, stvar je tako, da smo oddelali stvar pozitivno. Rezultat ni bil glih v prvem planu, ampak vsekakor je pomembna zmaga, da gre z neko samozavestjo v naslednje tekme in jaz mislim, da smo lahko zadovoljni glede na to, da smo na sredini priprav. Počasi gre k koncu, četrti teden priprav, verjetno se že čuti nekaj utrujenosti. Ja, sigurno, sedaj je najtežje. Zdaj smo na sredini priprav in tudi noge so težke, ampak to je normalno. Zdaj na treningu moramo ter dodelati, da bomo pripršili na prvo kolo dobro pripravljen. In jaz mislim, da smo zelo dobro tempirali. Zaenkrat so priprave gre odlično po načrtu in jaz mislim, da bo do prvenstva vse super. Dobro, ajde zdravo, ajde zdravo! Rađo, rađo! Markadura ne to! Era doppio da me! Bravo, Gui! Lega! Bravo Sale, bravo Janža! Kada on ti poču biti tamo, zato? No, ne. Majer, kaj što moramo zdaj umiriti? Kaj što moramo zdaj umiriti? Luka Elsner, še druga prijateljska tekma tukaj v Italiji, nova zmaga, tokrat z 2-1 proti nekoliko močnejšemu nasprotniku. Ja, nasprotnik je bil kvalitetnejši. Mi smo sicer v vodu tekmo en večji del prvega polčasa dobro igrali, nadzorovali, tudi ustvarili se kar nekaj priložnosti in velik mir smo imeli pred našim golom. Tako da, dokler smo bili še sveži fizično, so stvari funkcionirali tako, kot treba. Se je videlo, da je razlika med nami in italijansko ekipo. No pa potem, ko je nek padec bil čutiti na fizičnem področju, so bile pa stvari malce bolj zahtevne. Je res, da smo zadetek prejeli na prekinitev, ki je bila odigrana preko neke kombinacije, zanimive, ostalo je bilo razmeroma mirno. V drugem polčasu pa normalno, da rezultat 2-1 je problematičen, ker si v nekem stresu in naši igralci so bili nekoliko panični in smo v nekih situacijah malce slabo reagirali, nismo branili rezultat tako, kot bi mogli. Ampak vsemu mi igramo za rezultat. Danes je bilo res pomembno, da zmagamo, da dokažemo močnemu nasprotniku, da smo na neki višji ravni kot oni in to smo na koncu dokazali in za našo samozavest in za naše delo za naprej je zelo dobro došlo, da smo zmagali. Po seriji prijateljskih tekem sedaj sledi manjši odmor, 6 dni do naslednje. Na čem bo poudarek? Sigurno, da bomo probali en dan ali dva nabirati moči ponovno, malce delati na regeneraciji, hkrati pa na nekem izkoristiti mogoče ta dodaten čas, ker ne bo treninga za neke družabne aktivnosti ali pa analize naših tekem. Je pa res, da smo šele sredi priprav, nekje na polovici in je potrebno potem, ko bo regeneracija opravljena, zopet dvigniti malce intenzivnost in nekje z nedeljo ponedeljkom začeti ponovno nabirati moči. Najlepša hvala. Hvala.